Danas smo ga mi zelo pomembno tekmo proti Brežicam. Ko sem se zbudil, sem imel nijet grl, pa se bo sem počutil. In veste, ko vi ste mi polepšali dan. Zdaj se pa fajn počutim, krasen sem. Zdaj, po naslovi lahko ganete, ko se je zgodil. Ja, vsak dan se naredi update, pač koliko gledov imaš skupnega na YouTubi. In pač za danes je bilo 9999 ogledov. Wow. Zdaj, ampak zakaj sem napisal, da imam že 10 jurjev? Ker v resnici jih imam. Ker sem pol, ko sem včeraj dva videa ta objavil, Call of Duty pa Handball 16, ne. Sem pravzaprav dobil že več kot 15 ogledov vmes, kar pomeni, da imam zdaj že več kot 10.000. Lej, najlepša vam hvala za tistih 10.000, jaz sem tako vesel. 2 leta sem komaj na YouTubi in tole mi je zelo veliko pomenilo. Hvala vam lepa, upam, da uživate v mojih posnetkih, zdaj sem glihkar objavil še en Call of Duty, tako da tudi tistega gledajte, je bil zelo fajn video. Zdaj, če vas zanima, zakaj nisem govoril več pri Call of Duty, ja, po pravici povedan, samo uničil bi posnetek. Saj, če bi rad, lahko komentirate na tega ali pa na kjerkoli v Call of Duty, da bi tu rad, ampak mene bolj kot ne vse in. Najlepša vam hvala, pa 10 jurjev je ogromen, ogromen števil. Zdaj imam sicer že več kot 104 posnetkov, kar je pa še tu huj, ne, da sem že 10 jurjev dosegel, res da Aquacolors mi je prinesel že 4 jurje, 400 skoraj. Wow, ne, ampak vi ste cari, vi ste cari, vi ste tisti, ko me gledate, vi mi prinesete oglede. Hvala.